pozdrav želim. Kako bi pa jaz prosim prišel do vašega vodstva policije? Ja, v bistvu te vaše policijske uprave tukaj v Novem mestu. Ja, sej, ni zaradi tega sem se danes postavil tukaj, ker odidejo v treh, ne? Verjetno. Tukaj sem prijazen, tako služen sem, da sem se odločil, da se bom kar ostavil danes tukaj pri vas, pa po možnosti z njimi bo brez srečal, zato da bi se lahko je bi lahko naredil en sestanek z vašim vodstvom policije, vašo upravo. Kdorkoli pa što će biti odgovoren za vašo policijo, zaradi suma kaznivih dejanj proti vaši policiji, kot se vladi. Vključno za upravo, za tukaj. Se pravi, jaz bom bil tist, ki bo preiskoval vašo policijo z pomočjo nekoga, ki ima avtorizacijo preiskovanja vaše policije. Dobar dan, želim. Prosim. Ker vas se pa vas slišim, drugi se bova slišim. Ja. Da to se zakonu pravite, da nekje ne da. Se pravi, če bi jaz, zdaj, ker sem se jaz predstavljal, vsebi se z vašim, z vašo administracijo, zapravo, policijske enote, in se dogovoril za pomoč v vezi preiskave vaše policije kot celotne, s tem, da bi mi, oziroma da bi jaz, s tem, da bi mi omogočil preiskovanega policista, za katerim bi jaz skupaj deloval in preiskoval vašo policijo. Je to možno, ali to ni možno? Ne, kaj bi bil v nas policije preiskoval? Ja, sej... Na ta način ne. Na kakšen način, kde bi me premedil? Ne bi rekel, da vam vi nekoga zato, da imate vi potem to možno to pogledati? Ne, vi meni ne morate tega. Vi to vam hočem povedati. Zaradi samega kaznivega dejanja, vi meni, niste sposobni tudi omogočiti, nimate policije, ki bi bila v bistvu, nimate policajev, ki bi bili, ne bom rekel, zmožni tega preiskovati, ampak zaradi vaše upletenosti v te stvari, se pravi zaradi tega, ker bo prišel do preiskave celotne policije in samega načina kaznivega dejanja, ki je pa niz kaznivih dejanj, ki grejo nazaj v 50 let. Se pravi, za zadnjih petih 50 let vi niste ostali, da bi vi meni to zadevo lahko omogočil. Zato sem se hvala se src nekom iz vaše policijske enote, se pravi, ki bi mi svetoval, oziroma bi me ne svetoval, ampak bi me direktno povezal, se pravi, s tem, da bi jaz sem objasnil, za kakšno kaznivo dejanje gre, bi me potem direktno povezal z policijsko enoto, ki, oziroma, z organi, ki so oblačeni za preiskovanje vaše policije, sem pa reč, čistega povedala. In ne bi tega rad naredil preko e-maila, rad bi to naredil preko, se pravi, osebno bi se rad sestal z vašimi, z vašo administracijo, tistimi, ki se odgovorni za vašo policijo, in potem glede na tip ali nekakšen način mojega vpisa bi potem to objeral naprej to zadevo. Zato sem to naredil. Raje, kot da bi to naredil recimo preko
preko elektronske pošte. Zato, da bi vi v bistvu meni dali pooblastilo z drugimi besedami za preiskovanje vaše policije. Od vas bi jaz zahteval, oziroma že zahtevam od vas, kot preiskovalni, tisti, ki bo preiskoval vašo policijo, že v tem trenutku zahtevam, da mi vi omogočite, da vi naredite z mano stik z osebo, katera bo bila oblaščena za preiskovanje. Glede, kot sem rekel, še enkrat bom opisal, način samega kriminalnega dejanja, vaša policija. A mi se stopite, kaj sem hotel povedal? Stvari bom razčistil. Od tega trenutka naprej, sprav od tistega, ki sem takole s prstom naredil, od tistega trenutka so vsi skupaj pod preiskavo vključno z vami. Čeprav vas se spomnim, so te zelo prijazni policist, ampak od tega trenutka je preiskava v poteku. Tu sem vas hvala obvestil. Druga stvar je ta, se stavili sem z vašimi kriminalnimi policisti, znamen preiskovalci, kriminalisti, ne? Prosim? Kriminalisti. Vendar se ne bom, zaradi, ker glavni osumljenci so ravno vaši kriminalisti. A me zastopite, nisem morda prišel čist, celotno se treba bi probal objasniti, da se da. Nimam nič proti vam osebnega. In oče bi tudi tukaj tankirano prikazal. Prišel sem, da bi bil prijazen, da se da. Spomnim se vas, kot sem rekel, da si bil prijazen človeče. Prijazen se bil. Ampak nimam pa dobrega mnenja v vaši policiji in bo bil grdo, zelo grdo bo bilo. Veliko ljudi bo šel zapor. Veliko. Kaj mi vi svetujete v vezi tega? Če vi niste sanjal zdaj z mano narediti recimo za jutranje sestanek z vašo administracijo, da bi se tukaj sestavili, oziroma kjerkoli bo se rekli, da bi se sestavili in se potem na obliko tistega tistih kaznivih dejanj z njimi posvetoval v vezi same vrste kriminala, ker tudi gre za postopek NGO-ja. In postopek NGO-ja ni čist navaden kriminal, ni navadna oblika kriminala, zato je, ker tisti, ki vodi postopek NGO-ja, tudi glavna policija, notranji organi države, notranji ministrstvo, in tako naprej. Nimate niti policista, ki bi takšno zadevo preiskoval, oziroma ki bi bil zadeve sposoben preiskovati, takšno vrsto kriminala,
zatim ker še ni bil ta kriminal v Sloveniji raziskan. To je bila ena od stvari, ki sem vam jo hotel omeniti, da sem omenil. Probam zdaj nekaj najbolj to stičnico z vami, da me zastopite, kaj hočem doseči s tem mojim sestankom z vašim vodstvom policije. Tu bi želel, da me zastopite. Nekaj bolj zastopite zdaj, kaj hočem doseči. Ker veste, kako je? Elektronske pošte, elektronske pošte, ki so posod. A zastopite, tega je... Bom poslušal. Ja. Aha, da bi se, se pravi, v pismi obliki raje hočete to doseči. Na jalce. Aha. Ja, v tem kontekstu ne. Ne. Zaradi tega, ker sem bil tukaj, sem se zglasil na vaši policiji že veliko krat. In moram reči, da nisem bil obravnavan iz enega nivoja, kot bi moral biti obravnavan na delo same policije. V letu 2000, v letu 2007, ko sem se tukaj zglasil pri vas in prijavil primer svojega automobila, oziroma kraje, delo, katere sem plačen, tako naprej celo proti meni potekal policijski postopek in take stvari, katere ste izgubili na vašem, se pravi, na tej vaši inštanci, na tem vašem civilnem, ne vem, pozabil sem, kako se temu reče, ne vse kako sodišče, nekaj sem na delni posle. Tukaj na policiji sem se zglasil. Prosim? Ne vem, kako se reče sistemu, kako imate, recimo, če pride do ene pritožbe proti policistu, pa potem imate... Ne smem želim posledati. No, ne nadzor, ampak tu je bilo, veste, kako je bilo leta 2007, je tu bilo še v sklopu, tako nekako tudi civilnem sklopu, zato, ko sem se tukaj razglasil, so bili neki, so bili ideje od zoni, so bili, veste. Ja, ampak vi ste ga zgubili, kot meni se pa celo postopek pošli v življenju take stvari, ker je res nenormalna stvarica. To vam zdaj ne bo uspeh, bolj se eno. Mislim, ne da bi vam zdaj direktno vas na vašo policijo, pa definitivno. Se pravi, vi predlagate pa, da jaz pošljam za glede sestanka, ker vi pač ne urejete takšnih sestankov. Ja, vidite, tu je lahko, to lahko traja en dan, to lahko traja en teden, a jaz sem imel manj časa kot vaš direktor. Čisto to bom povedal. Čist direktno moram povedati, mislim iz tega. Koliko časa bo pa to trajalo? Ja, zastopim. Koliko časa bo to trajalo? Ne, prej bo urejen ta sestanek za vašim direktorjem. Drugače sicer pa, da bi to vi uredil verbalno za mene sestanek, da bi jaz točno vedel preko vas, kdaj to se sestanek, to se pa ne da. Jaz se moram direktor, da je kdaj sestanek. Zakaj ne? Ja. Ja, zdaj je dve, tri minute so čez tretji uro. Ja. Ja, zastopam. Imate vi morda koga druga, ki je recimo, ki bi se z njim dojemal, da se stovo je iz tega, da bi recimo, morda, zdaj sem pa šel tako tvoj, recimo, ne? Najbolj že bilo verjetno kaj, ker tukaj preko vas naredi, kukaj vi pravi, da se pravi, ker za mene je bolj, osebni stik pomembni.
bi se verjetno rajšno da tudi jutri zglasil ali bi poslal oboje, oziroma naredil oboje, poslal... A mi boste dol elektronski naslov, prosim? Se pravi, pravite, da na spletu bi ga lahko najdem, pravite. Ne, sej, gledajte, ni, je v redu, gospod Pribekšnik, je v redu. Razumno, vem, kaj je splet, ga bom najdel na spletu, tako da se narabite. Jaz, kar se gre vašega direktora policije, jaz ne morem garantirati, da ne bom dobil zapor. A veste, vam je zastopil. Narava mojega obiska tukaj je izključno objasnitev, zakaj se gre pri celi zadevi in njegovo posredovanje potem glede tega na takšne organe, ki bi meni to zadevo preiskovalo na Božje. Kot sem rekel, vi nimate tega še, vi takšnega, vi ste te stvari izvajali, ne? Preiskovali jih pa niste. Jaz sem jih pa preiskoval. Zato se gre. Jaz sem jih že preiskoval, to je ena stvar, druga stvar je pa, se pravi, da se gre za dokaze tukaj, druga stvar je pa za sam način preiskovanja. To sem pa v svojem mislim jaz povdrašen. A veste, kdo mi je to povdrasil že? Vi, slovenska policija. Veste zakaj? Zaradi tega, ker imam dokaze. In to je dokaz, da vi se ne ne poglasili za to stvar. Ok, jaz se bom vrnil na njega, jutri se bom pa še enkrat tukaj ustavil. Morda. Hvala lepa. Jaz sem vam hvaležen, gospod Tibetšnik. Prosim? Ti brčni, a se občutil na izvorjetni? Ne, kratke dobro pri odličnih. Mate koroško ime? Ne. Ja, pa ga mate, ti brčni, ti prav od koroško. Ne, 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 na koroško mi ne bo trajnjeno. Ampak tako, ti brčni, pa to je ime tega na koroško. Ja. Ok. Od leta 2005 ste tukaj? Od leta 2002? Ne. Od leta 2000? Ne. Tudi ne. Ne. Ta pogovor sem nekaj že imela, zato vprašam. Ni problema. Glede Koroške. Kulto. Ok, hvala lepo. Nasvidenje.